Poznamo tako imenovan normalen strah, ki je biološka danost človeku kot varovalo, kot zaščito pred traparijami, ki jih ljudje počnemo v življenju in bi lahko pripeljale do tega, da bi sami sebe iztrebali. Ta strah je seveda vedno tudi opredmeten, točno jasno se ve. Se ve, česa se bojimo, kaj smemo, kaj ne, da pravzaprav zaščitimo svojo telesno in duševno integriteto. Medtem, ko pa gre za pri fobijah, za dostikrat ljudje res uporabljajo tudi ta izraz strah, ki pa je seveda pretiran in iracionalen in seveda pelje v velike bojazni, ki pomembno vplivajo na človekovo dejavnost, na doživljanje, na življenjsko, eksistenčno delovanje in pa seveda po svoje vplivajo zaradi svojih omejitev, ki jih prinese v življenju, tudi na doživljanje zadovoljstva v življenju. Irena, radi ste vozili in tudi kar veliko ste vozili, ne? V dobrih 10 letih ste prek 200 tisoč kilometrov na jug. Ja, veliko sem vozila in rada sem vozila, no. To, ker se pa mi na avtocesti zgodilo, da sem prehitevala po levem pasu, to se pravi prehitevalnem pasu, in me je neki starejši voznik zapeljal čisto skoraj do mene in takrat se je v meni nekaj, ne vem, kaj se je zgodilo, da sem se ustrašila in od takrat naprej nikoli več ne prehitevam navzdol. In temu rečemo prav za nasilje. To je nasilje, ko ti nekdo tako blizu pride. Je bil pa res nasilen, ker se mi je res čist lepo in verjetno mi je tudi hupal, ne. Mislim, da se ne morem spomniti. Je bil pa grozen občutek, ker sem se komaj umaknila, ne. Uh-huh. Ne. Ker je bil vmes, je bil tovornjak in se nisem imela kam umakniti, ker je on mene direkt izsiljeval, ne. Ne veš, kaj bi naredil. Strah te je, ker je brzina, nimaš se pa kam omakniti, ker vmes na drugi strani, desni strani, so bili pa avtomobili in seveda mene ni noben spustil, ne. Zdaj, za posledico vsega tega mislim, da je tudi moj nemoč izpeljevanja vseh klancev navzdol, ne. V vaših običajnih poteh, ne, je kar nekaj klancev, ne. Ja. In se jim raje izognete zaradi tega, ne. Ja. Raje grem v krog in to je to. To je to. In naredim rajš 5 kilometrov več. Ne, to se mi je tudi zadnj zgodil, ker nisem bila čisto sigurna, kako bom peljala. Jaz se peljam na morje, na Knežak. In ker nisem bila čisto sigurna vase, sem šla rajš okrog. Ko je Irena spet tekoče peljala prek domačih vzponov in spustov, katerim se je v zadnjem času raje izogibala, pa je pogumno sprejela naš predlog, da se spoprimamo tudi še veliko bolj zoprnim vzponom in spustom. Takim, ki zlahka načne še tako mirne živce. In zdaj pa čist mirno. Zaupaj v to, da avto poznaš, veš, kaj je treba narediti, sklop po zavoro kontroliraš. Mirno dihanje, pa daleč naprej treba gledati. Dobro se lahko vidi, ne. Se pravi, karkoli se zgodi, ti sklop, ko držiš, zaviraš, varno mora biti, dobro se moraš počutiti, da je dober občutek, da se nič ne more zgoditi. Aha, to do zdaj ni bil. To ni bil klanca, ti mene zafrkavaš. Tukaj pa jaz nam spalala. Daj pa gor... pet naprej pol, ti da bova mi dva mero, veš. Tole pa nam spalala. Ja. Na vrhu ima tam levo, veš. Okej. A ti misliš, da mi jaz to spalala? Ja, ti boš že spalala, ti mi jaz pomagal. Ali ne, se boš sama, ali boš. Teva do njega. Teva do njega. Ročno ne rabiš, ker obe roki gor na volan. To nama je zdaj zelo pomemben. Zdaj ga pa pogledva. Najprej pojva do temne dol, da ga vidva. Moraš ga videti, ne? Moraš ga videti celega. Zaradi tega, ker celega rabiš videti zato, da veš,
da ga boš lahko obvladala. Na kamorkoli bo šlo, ni nobenih neznank. Drugo, premakneš se do njega, sklopka zavora in počas. Deva še tehniko dihanja, ki se jo prej imela. Tako? To je to. Ko se avto obrne, jaz zmrznem. Da bo šel dol. Ja. Ja. Sam zdaj, se ti pravim, zdaj to imaš vse pod kontrolo. Ti kar obe roke na volan, kar obe roke na volan. Ampak zdaj pa poglej. Tlele bo treba še mačko naprej. Še malo. Ja, še, po mojem še malo, veš, kaj tlele smo probu. Evo, zdaj pa čaki, čak samo. Sam to, kaj to rabo zdaj, to rabo. Če ne greva sproščeno noter, nismo nič naredili. Tako, evo, lej, čist ga kontroliraš, čist kontroliraš ga, lej, čist kontroliraš ga. Odlično, odlično. Tvoje, ker ga držiš. Sklopko imaš, zajeraš, kar bolj počas, takole, evo. A veš, dober občutek je, ker ga ves čas kontroliraš, ne. Nič se ne more zgoditi, kar ne bi vedla ali pa ni v tvoji moči, a ne. Stiske in fobije so prevečkrat podcenjene, pa ne govorim samo o situacijah, ki se dogajajo v prometu. In zato so tako pomembni tisti, ki so pripravljeni se z njimi soočiti in se v njih celo pogovarjati. Pa ne samo zato, da z njimi vidimo, zakaj je do stisk in težav v vožnji prišlo, ampak tudi zato, ker z njihovo pomočjo opozorimo vse tiste, ki so pogosto vzrok za to, da pri ljudeh nastanejo stiske v vožnji. Vsi, ki vozijo prehitro, ki vozijo tik za avtom spredaj pri visokih hitrostih, ki blendajo, ki hupajo, bi morali vedeti, da gre ne samo za agresivno dejanje, da gre za nasilno dejanje nad tistim, ki je pred njimi, in to, da smo ujeti v potniško kabino, ni noben izgovor za to, da to počnemo. In zato najlepša hvala gospe Ireni, ki je bila prva v naši akciji soočanja s fobijami in tista, ki je na nek način prebila led. To akcijo bomo tekom avtomobilnosti še nadaljevali in zato bomo veseli vašega odziva, tudi vaših lepih besed, ki smo jih veliko prejeli tako na MMC-ju kot na Facebooku in pa seveda vaših fobij.